Nocoj prižgimo prvo svečko, za radost naj gori. Njena svetloba nas obliva, za vsakogar žari. Zakaj ne prižgemo vseh naenkrat? Potem bo takoj Božič. Božič. Radostni čas, ki ga preživimo z najdražjimi. Toda letos je Ester dedka povabila k sebi in Petra je žalostna. Za Božič ni nikjer lepše kot v najini koči. Hočem, da je dedek za Božič tukaj. Zamisel imam, kakšno? Poskrbela bova, da bo za Božič pri nas še lepše kot pri Ester. Super ideja! Ko bo dedek to ugotovil, bo za Božič raje pri nas. Ja! Misliš, da bo Božič pravi tudi brez snega? Brez snega gre lahko vse po zlu. Nekaj moramo ukreniti. In prišel je božični čas. Počasi, a zagotovo, tudi do Gašperja in Petre. Kajti z Božičem je pač tako, pride k tistim, ki si to želijo. Sneži! Božiček! Oglejte si Gašperjev in Petrin čudoviti Božič. Hitro pridite noter, vsak čas lahko pride Božiček. Mami, saj je že tu!